v tej atmosferi enakosti, spoštovanja in seveda izjemno zanimivih in spodbudnih novih znanstvenih gibanj je Ivan Meštrović svoje jugoslovanstvo organiziral tako kot mnogi, ni v tem enkraten ali originale, kot mešanico socializma, spoštovanja znanosti, posebej sociologije, ampak tudi trdih znanosti, matematike, posebej novih odkritij v biologiji, novih odkritij v psihoanalizi in tako naprej. Torej, vse to bi nekako oblikovalo novo enoto Jugoslavijo, v kateri bodo vsi Jugoslovani in ne Slovani, ne samo Slovani, ampak tudi ne Slovani, živeli skupaj v enoti, ki ne bi nikakor bila monarhistična. Vsi veste, da so te sanje Jugoslovanov na Dunaju propadle po prvi svetovni vojni, ko se je organizirala monarhija in ko so vsi ti projekti padli v vodo. Ampak tisto, kar je bilo zanimivo, je prvo, da so uspeli novo jugoslovanstvo zmešati z starimi naracijami, da so stare mite popolnoma spremenili in jih podredili modernim idejam, in to je recimo se zgodilo v Kosovskem mitu, to bo tema drugega predavanja, in da so pravzaprav v tem vrtincu neverjetnih novih idej, kjer je nova fizika z Einsteinom, nova kemija, ideje Marie Curie in Pierre Curieja, vse to je delovalo in gradilo novo človeško telo, katerim so umetniki, intelektualci morali dati novo dušo, po nasvetih Freuda, Junga in Adlerja. Torej, neverjeten trenutek v evropski zgodovini, morda je eden od najbolj plodnih trenutkov in sigurno je v tem trenutku Dunaj bil absolutno najbolj živahno mesto v Evropi. Torej, v tem dragocenem trenutku Ivan Meštrović je živel na Dunaju, kamor je prišel že spet štipendijo privatnega kapitalista, ki mu je plačal šolanje na Dunaju. On je bil iz izjemno revne družine, pastira, pravzaprav očete pastira, iz Slavonije, in je prišel na Dunaj zahvaljujoč ljudem, ki so razumeli njegov talent, njegovo sposobnost, njegovo možnost šolanja. On je prišel na Dunaj, da ni poznal niti ene nemške besede. In se je naučil, v 2 letih se je naučil tako, da je tekoče govoril nemščino. V svojem življenju je vedno mislil, da se je treba učiti na novo. In v ta program upisujemo tudi to, da je v Rimu, kamor je šel nekje okrog 908. leta, je 4 leta učil starogrščino. Torej, njegov odnos do antike je popolnoma jasen. To je odnos nekoga, ki se je poglobil v to antiko, ki je izšel iz okvira klasičnega in ki je pravzaprav raziskoval ves čas, kako se erotizem, kako se telo in kako se na novo razumljeno telo z novimi znanostmi in odkriti pač zgodovinsko razvija ali se ne razvija ali retardira v odnosu na druga telesa v zgodovini. In pa še nekaj. En zelo pomemben element, ki izhaja iz njegovega političnega stališča, in to je, zakaj naj bi preteklost vplivala na prihodnost. Njegova interpretacija tega ključnega problema pa je v tem, da je bil pravzaprav oseba, ki je hotela narediti novo državo, popolnoma jasno. To je njegov plan. In plan ljudi, s katerimi je debatiral in živel skupaj na Dunaju. Torej, če planiraš novo državo, moraš narediti neke, ne nujno ideološke, ampak narativne osnove. Meštrović je skupaj s svojimi prijatelji, kolegi, sneval to novo državo, ampak je bil popolnoma, se je zavedal tega, da nova država lahko pade v nekakšno obliko kolektivizma. Ni se bal socialističnega kolektivizma, ki bi urejeval obenem socialne razlike in jih blažil in jih morda tudi uničil, ampak se je bal, tako kot druge vrste kolektivizma, ki bi lahko ogrožal novo državo, in to je bil nacionalizem. Torej, kako planirati državo brez nacionalizma? Tako, da se inzistira na zgodovini ljubezni iz preteklosti. Da se ne inzistira na konfrontacijah, na vojnah,
na nasilju, na zgodovini, ki omenja samo kralje, vojne in papeže, ampak omenja predvsem vsakdanjih ljudi in tudi zgodovino žensk. Morda ni treba posebej omenjati, ampak res pa je, da je generacija teh naprednih mladih ljudi, intelektualcev na Dunaju, skupaj s svojimi socialističnimi prijatelji, Avstrijci, pač imela stališče, da je feminizem nekaj nujnega za mladega moškega intelektualca. O ženskah da niti ne govorimo. Na Dunaju je doktorirala prva doktorica iz sociologije na vprašanju žensk delavk, Julka Hlapec-Đorđević, takrat samo Julka Đorđević, ki je prihajala iz Vojvodine, in to vam lahko pove tudi, kakšna je bila situacija, intelektualna situacija žensk in ideja o ženskih pravicah v tem trenutku na Dunaju. Torej, vse to skupaj pač nam govori o neki utopiji, v kateri se nova država zasniva na antinacionalizmu, na enakosti vseh spolov in vseh etničnih skupin, na enakosti kultur, na enakosti jezikov, na multilingvizmu, torej, to je bila ideja, in projicira to utopično predstavo na ta način, da vnaprej pravzaprav nekako rešuje težave, ki so se v tem trenutku v 19. stoletju dovolj jasno pojavile pri, recimo, pomladi narodov in v drugih gibanjih, in je zmeraj nacionalizem bil taj, ki je v veliki meri uničeval projekte novih držav. Ali jih uničeval pozneje, ali jih konstruiral na osnovah, ki niso bile dovolj humane. Torej, zaradi tega govorimo o erotizirani preteklosti, zaradi tega govorimo o moči ljubezni in pravzaprav se bomo danes predvsem ukvarjali s tem, kako je Meštrović to svojo osnovno idejo o ljubezni kot zdravilu in nekakšni, če hočete, predzdravilu za nacionalizem in za druge ozke kolektivistične interese, ki lahko uničijo bodočo državo, kako je ljubezen uporabljal v tem smislu in kako je na nagem telesu, torej na nulti fazi človeškega telesa, poskušal izkazati zgodovino erotike, zgodovino ljubezni, zgodovinskost pravzaprav ljubezni in kako je v tem bil uspešen. Ves čas imamo nekoga, ki vodi dialog z antično umetnostjo in z Michelangelom. To sta dve šoli skulpture, v katerih je Mažuranič iskal svoje ideje in pravzaprav imel je neki agonalni odnos, borbe, tekmovanja z Michelangelom in tekmovanja z antično skulpturo. Vzeli bomo to podobo kot prvo. Ta podoba je z parapeta templa Nike Apteros, Nike brez kril, ki se nahaja na Akropoli. Ko greste na Akropolo, to je tisti mehni tempel, ki se nahaja takoj na desni strani, ko greste gor proti Profileju, in potem na desni strani ta mehni tempel. Zakaj bi nekdo hotel zmago brez kril? Ja, Atenci so pravzaprav s tem mehnim templom izrazili nekaj, kar bi imenovali wishful thinking, da zmaga ostane brez kril in da ostane ves čas v Atenah, tako nekako. In na tem parapetu je prikazana v globokem reliefu Nike oziroma zmaga, ki si vezuje sandalo. In kot vidite, je pravzaprav to prelepo žensko telo v situaciji popolnega neravnovesja. To je tisti trenutek, v katerem se ne ve, ali bo padla ali ne. Vsekakor pa je izjemno elegantna. Ona strani drži te vezi od sandal. Njena obleka je vlažna, bi rekli, tako izgleda. Telo se zelo, zelo dobro vidi. Tkanina je padla z ene rame. In čeprav ni glave, ne vemo, kakšen izraz je imela ta zmaga brez kril,
ampak po drži telesa, po erotizmu, po veselju, ki ga telo izraža, jaz sem skoraj sigurna, da ni bila žalostna. Da je bila bolj vesela kot žalostna. To je zelo pomemben detajl, ker boste videli, da določeni detajli, določena psihična stanja, ki zelo dobro razumemo, ki so dolgega trajanja, bi rekli, da kako na njih odgovarja Meštrović. Druga skulptura iz antičnega obdobja, morda preveč dobro znana, Afrodita z Milosa ali pa Venera z Milosa, ki se danes, samo ta detajl, ta Nike Apteros, Zmaga brez kril, se danes nahaja v novem muzeju Akropole v Atenah. In vam priporočam, da vidite ta muzej, kar je izjemno zanimivo arhitektonsko delo, ki ima arheologijo z vse 4 strani, znotraj in zunaj. Torej, vhod v muzej je iz stekla in spodaj vidite izkopine. Pridete v muzej, seveda je notranjost tisto, kar gledate, ampak z vsake strani skozi okna, ogromna okna, gledate tudi druge aspekte arheologije, recimo Partenon na drugi strani in pa figure z Partenona so v muzeju. Torej, kamorkoli pogledate so antične Atene, tudi spodaj. Torej, ta Afrodita z Milosa, z otoka Milos, je najdena in je določeno, da je pač kopija starejšega dela in je datirana recimo v 1. stoletje pred našim štetjem, nekaj takega, in nima rok, kar je seveda bil razlog za mnoge manj ali bolj uspele šale. Vsekakor pa ta Afrodita je na pol oblečena, to je perfektno žensko telo. In ko jo gledate z vseh strani v Louvru, seveda zmeraj je gneča, okrog nje s tem kontrapostom elegantnim, verjetno z roko drži tkanino, da ne bi popolnoma padla z njenega telesa. Že spet imamo vtis nekoga, ki je morda miren, ampak ni žalosten. Že spet, ni nobenega sramu na tem obrazu tudi. Ni nobene cenzure, ni nobenega nelagodja. To je tisto nelagodje telesa, ki ga je pravzaprav Freud pojasnil Evropejcu, kaj so njegove težave in osnovna težava je nelagodje telesa. Ni tega, enostavno ga ni. Če v tem iščemo edini možni element klasike, morda smo ga našli, ampak to je edini, ni dovolj dobro pojasnjeno. Vsekakor ostaja, da ni sramu, ni rezerve, ni ničesar, kar bi pač oddalo kakšnokoli rezervo do sebe. Še ena antična, boste videli, kako se ti motivi, kako jih Meštrović obdeluje. To je tip skulpture, že spet rimska kopija, ni original, za razliko od tiste prve Nike, ona pa je original. Rimska kopija, verjetno že spet 1. 2. stoletje našega štetja in imenuje se Kalipigos, tista, ki ima lepo ozadje. Dosti dober naziv, lepo izgleda v grščini, nihče si ne bi spomnil. Kakorkoli že spet imamo eno prelepo žensko, ki se ne sramuje svojega telesa, ki je mirna, ki se dopušča gledati, ki dopušča drugemu, da je gleda in pravzaprav na nek zelo, zelo umirjen način tudi zapeljuje seveda svojo lepoto. Ampak že spet nobene rezerve, nobenega sramu, nobene težave s tem, da razkazuje svoje telo. In še ena, to naj bi bila Afrodita, ki se pomiva. To je že spet rimska kopija, ne vemo točno, če je glava bila v originalu na to stran ali pa na drugo stran. Kakorkoli že, če jo pogledate na to stran ali pa na drugo stran, že spet imamo vtis, da je brez sramu, brez rezerv, brez cenzure. In končno ena zelo vesela skulptura, ki je najdena na otoku Delosu
in ki je danes v Atenskem nacionalnem oziroma arheološkem muzeju. Satir, ki napada Afrodito in ona pač ni naklonjena temu tipu dvorenja in ga hoče udariti sandalo. To je neka zelo veliko umetnostnih zgodovinarjev so to imenovali grški rokoko, ne? Te galantne situacije, eroticizem brez cenzure. Že spet imamo žensko, ki je pravzaprav brez cenzure, ki ne dovoljuje nasilje, ki je popolnoma se zaveda moči privlačnosti svojega telesa in z njim razpolaga tako, kot ona hoče. To so te črte, ki so res impresionirale mnoge evropske estetičarje in zgodovinarje, da zgradijo nekakšen pojem klasičnega. In ko analizirate različne definicije pojma klasično, boste prišli do pravzaprav zaključka, da so izjemno sterilne te definicije, da nadomeščajo tisto odsotnost sramu, ki ga vidimo na samih kipih. Da ne vidijo, da je tu nek izraz svobode, ki je popolnoma presega evropska merila in evropske vrednote in evropske okvirje. Torej, ko imamo takšno situacijo s temi ženskimi, v glavnem Nike in Afrodita, se pojavljata in v tej imagologiji nagega ženskega, erotičnega ženskega telesa je nekakšen občutek svobode, ki ga precej časa Evropejci niso mogli razumeti. Nago telo je, kot veste, dobilo nekakšno legitimiteto v renesansi, cerkev se je nekako povlekla z tega terena in je dopustila, da bogati sloji, aristokrati, uživajo v umetniških predmetih, ki so jih našli na vrtu, v Italiji zelo pogosto, antičnih ali pa na novo narejenih, in ki so vsi imeli antične imena in s tem so bili zaščiteni pred cenzuro. Če je nekdo imel antično etiketo, potem je šlo veliko lažje, si je lahko predstavil vse možnosti nagega telesa in je samo spodaj prilepil etiketo Leukipove hčeri in tako naprej, Afrodita, ta in ta, Artemida, ta in ta, Kassandra, ki jo posiljujejo in tako naprej in tako naprej. Torej vse je bilo možno v okvirih antičnih imen, ki so imela poseben privilegirani prostor v uporabi predvsem evropske aristokracije. In pozneje seveda srednjega razreda oziroma buržujev. Torej, pred to situacijo, predvsem pred to izjemno tehnično veščino, ki jo je Meštrović dosti zgodaj že obvladal, zgodaj so res veličali njegovo tehniko, njegovo neverjetno sposobnost mešanja grobih in mehkih, na izgled mehkih površin, gladkega in zrnatega. Torej, vse te njegove tehnične veščine so bile že na razpolago, ko je on začel svoj dialog z antiko. In njegov dialog z antiko izgleda tako. To je zelo znana naga figura Meštrovićeva, ki ima en element, ki ga takoj povezuje z antiko. To je skulptura nage ženske brez rok. Zakaj bi bila sodobna skulptura brez rok? To ni arheološka najdba, to ni spolja, to ni izvlečeno iz ruševine. Torej, zakaj ni dal rok tej ženski? Je neka druga skulptura, ki prikazuje Evo, njo bomo videli v drugem predavanju, ki jo je Meštrović imenoval z rokami. Torej, se je popolnoma zavedal, kaj dela. Torej, zakaj je dal status arheološke najdbe svoji skulpturi? Ta ženska, za razliko od Afrodite, se sramuje. To vidimo v položaju njene noge, to ni svoboden kontraposto, to ni ležeren kontraposto, da se pač oslanja na eno nogo, druga je pa svobodna, ampak je krč skrivanja genitalij. In seveda njena glava, tudi skrivanje obraza. Torej, celo
to telo, celotno telo je v krču, v skrivanju, v ločenju od sveta, sram je osnovni občutek, ki ga takoj preberemo, ko gledamo to nago telo. Kaj je hotel povedati Meštrović? Seveda je zelo težko rekonstruirati njegovo misel, ampak njegov odnos do antike dosti jasno govori o tem, da hoče svojimi nagimi telesi pokazati, kako je naše telo zaradi zgodovine, in to predvsem zaradi zgodovine nasilja, izločanja, omejevanja, erotike, postalo drugače. Ono je fizično isto, enako lepo, enako klasično bi rekli, enako uravnoteženo in vse ostalo, ampak je zaradi svoje zgodovine, v kateri je seveda glavni cenzor in glavni aktant cenzure in omejevanja cerkev oziroma krščanstvo, je pustilo svoje sledove. Ona prikazuje telo, ki je trpelo zaradi cenzur v zgodovini. Torej, enako lepo, enako privlačno, enako zapeljivo, ampak trpeče v krču, samocenzurirano, obeleženo z občutkom sramu, obeleženo z občutkom nemoči, obeleženo strahom od nasilja. Torej, vse to je v tem telesu. Meštrović nam pravzaprav govori o tem, kako je zgodovina spremenila evropsko telo in ga pravzaprav ga skrajšala za nekaj. Kaj je to, kar je bilo skrajšano, kar je oduzeto od evropskega telesa? Jasno vidimo v primerjavi z antičnimi skulpturami, da je to občutek svobode, torej konsekventno tudi užitek. Svoboda in užitek so bili poteptani v zgodovini in se vidijo na telesu. Seveda, Meštrović bi lahko v tem trenutku na Dunaju lahko šel za primeri estetike Grdega, bi lahko recimo sledil Šilev, Egonu Šilev, pa tudi pravzaprav popačenosti nekaterih likov Klimta in drugih slikarjev in kiparjev tega obdobja. On tega ni hotel. On je rajši šel v to, da prikaže idealno, zapeljivo, erotično telo, ki trpi, psihično trpi zaradi cenzur in zaradi zgodovine, ki se mu je dogajala. Ne tem telesu, ampak vsem Evropejcem, katerih erotičnost je pravzaprav bila cenzurirana. Torej, namesto posamezne grdobine, bi rekli, Egona Šila, on uporablja idejo klasičnega, idealnega telesa, ki je trpelo, na katerem se vidi, da je psihično trpelo vse to. Torej, posledic ni, ni ran, ni zglobov, ki skačejo ven, tako kot pri Šilev in tako naprej, ampak je lepota, ki ima psihične težave. To je seveda recimo posledica Freudovih učenj. Tukaj vidimo izkušnjo Freudovih učenj. Še en je takšen primer, ki je morda še bolj izrazit. Mlado dekle, frontalna nagost in na tem telesu, ki je telo mlade ženske, je samo en element, ki lahko, ne njen obraz, ne njena poza, ne status arheološke najdbe, ampak nekaj drugega, kar vidimo kot težo, pretrpljeno težo, pretrpljene težave, pretrpljene cenzure, tabuje in ostalo. Poglejte pozo njene rame, leve in desne. To je nekdo, ki je nosil neko težo in to se vidi v njeni pozi. Torej, samo en anatomski element je dovolj, da beremo Meštrovićevo misel o tem, kako je pravzaprav zgodovina telesa, zgodovina nasilja nad telesom, zgodovina represije, zgodovina cenzure in tabujev. Ta ženska je pač rojena za ljubezen, ampak
na sebi nosi težo pretrpljenih bolečin, ne samo sebe same, ampak generacij žensk. In končno ena ideja, ki je zelo zgodovinsko utemeljena v gibanje, ki ga Meštrović ni doživel kot svoje, ampak je bilo prisotno in je lahko vplivalo na njegov miselni razvoj. To je ekspresionizem. Namreč ta skulptura, kjer vidimo starca, ki ga pravzaprav seksualno nadleguje mlada ženska, ga objema strastjo, ki jo on ne vzvrača, se imenuje Laokon našega časa. Spomnite se Laokona, tiste rimske kopije antične skulpture, v kateri svečenik Laokon ima dva sina in vse dva dečka in starejšega človeka so napadle kače. Zaradi tega, ki jih je poslal Apolon, zaradi tega, ker je Laokon predvideval, da je trojanski konj pravzaprav zanka in da bo pomenil konec Troje. Tega ni v Iliadi. O tem Homer ne piše v tej epizodi, to so mitiki in različni epski pesniki so se navezali na glavno zgodbo. Torej, ampak Laokon je, kot veste, kot kopija v Evropi bil izjemno pomemben. Lessing je svojo estetično teorijo konstruiral na Laokonu. To je bila skulptura verjetno najbolj detaljno analizirana v Evropi do prve polovice 19. stoletja. Vsekakor pa Laokon naši dni je pač starejši človek, nemočen človek, ki ga pravzaprav napada seksualna gonja, na katero ne more odgovoriti. Torej, preveč seksa, bi rekli, na naivni ravni interpretacije. Na drugačni ravni interpretacije je pravzaprav, da je ženska vitalna moč, ki zmaguje nad moškim. To je ideja. Zakaj sem omenila ekspresionizem? Zaradi tega, ker je ekspresionizem v centralni Evropi izjemno temeljno spremenil položaj ženske. Vsaj v umetnosti in književnosti, v likovni umetnosti in književnosti. V ekspresionizmu, ki je bil izjemno ploden v različnih imaginarijih, seksualnih imaginarijih, pojavlja se prvič premočna ženska, ki komandira, ne samo da pač komandira, ampak upravlja erotiko, ki je vir užitka, ampak obenem je njen užitek veliko večji kot moški užitek in veliko, bi rekli, več časa ima možnosti užitka. To so v določeni meri smo to živeli v dekadentnem obdobju, ki je bilo pred ekspresionizmom, nekje v 80-ih letih 19. stoletja. Ta fatalna ženska, ženska vampir, ženska, ki uničuje moškega svojo seksualnost in tako naprej, ampak v ekspresionizmu zadeve postanejo, bi rekli, bolj ontološke, bolj močne, bolj utemeljene v psihoanalizi seveda in v analizi ženskega obnašanja in seveda v novem feminizmu, jasno. Ta premočna ženska, ki se boljše znajde v družbi, ki je bolj revolucionarna, ki je sposobna občutiti naravo za razliko od moškega, ki se je izgubil v urbanem demoniumu in tako naprej. To so vse ideje ekspresionizma, ki so ga negovali posebej v erotičnih naracijah povsod, od Grčije do Skandinavije, od gospodične Julije do Kazancakisove kretske vdove, ki jo morajo ubiti, ker je preveč seksualna, ker je preveč zapeljiva, ker preveč uničuje ravnovesje patriarhata in tako naprej. In zelo pogosto ta ekspresionistična ženska, razen moči, je tudi ogromna nevarnost za patriarhat. In ta ekspresionistična ženska tudi nima nobenih meja v izbiri svojih seksualnih objektov, to so lahko vsi spoli, vse možnosti. Ona je animalna, naravna, močna in si izbira tisto, kar hoče. Torej, to je ta podoba, ki jo je Meštrović malce ironično seveda imenoval Laokon našega časa in s tem pač pokazal tudi na ranljivost moškega. Ta skulptura je nastala med Prvo svetovno vojno, torej v trenutku, ko je bilo popolnoma jasno,
da evropska civilizacija je na robu samomora, s tem, da je vključena celotna Evropa in potem dober del sveta v vojno, v kateri je tehnika, možnost ubijanja, možnost množičnega uničevanja človeškega telesa daleč presegala možnosti vojne, ki so do tega trenutka obstajale. Milijoni vojakov so šli v Prvo svetovno vojno, misleč, da bo to dinastična vojna, tako kot so bile evropske vojne predtem. Tudi na konjih, stopovi in vse ostalo, torej vojna, tako kot so Evropejci imeli v svoji zgodovini. Nažalost, so se srečali z popolnoma novimi topovi, z mitraljezo, z letali, s telefoni, z tanki, z motorizacijo, z bojnimi strupi. Torej, popolnoma nova vojna, ki je popolnoma maličila moško telo na nov način. Nikoli niso prej videne takšne rane, nikoli ni bilo toliko ljudi, ki so preživeli, ampak so mentalno pogoreli in tako naprej. Torej, to je bila vojna, na katero človeštvo ni bilo tehnično adaptirano. In v tej situaciji je bilo jasno, da moško prebivalstvo Evrope se je kritično zmanjšalo in medtem so ženske v ozadju in na fronti prevzele zelo močne funkcije in so zamenjale moške in je prišlo do revolucije, ki ni zabeležena v zgodovini in ki je revolucija ženskega telesa, ki se je zgodila prav v teh letih. Ženske so postale hitre, so zamenjale, popolnoma so spremenili svoj zunanji izgled, nič dolgi lasje, nič dolga krila, nič nekomotno perilo, nič tiste zadeve, ki vezujejo in omejujejo. Ženska je postala svobodna, hitra, je lahko pobegnila od vsakega moškega in se je posedla v avto ali pa v letalo in šla, kamor je hodila. To je pa res bila popolna revolucija ženskega telesa in mi se tega ne zavedamo, ker ta kulturna zgodovina enostavno ni dovolj raziskovana. No, na to je referiral Meštrović, ki je zelo dobro opazoval. On je sicer iz Dunaja odšel svojo soprogo nekje 908. leta in se je hotel vrniti na fronto, pravzaprav v severno, na fronto med današnjo Slovenijo in Italijo, ampak so ga prijatelji so mu odsvetovali takšno idejo in je ostal na srečo v Italiji med Prvo svetovno vojno. In končno skulptura oziroma visoki reljef Meštrovića, ki direktno spominja na tisto prvo podobo, ki smo videli. To je ta zmaga brez kril. Meštrovićeva zmaga, ženska brez kril, ki tudi ima nekakšno tančico, ki jo bo prevlekla čez svoje telo. Ona je plesalka, kar je seveda posebej ironično, ker njene tragične poze je zelo težko opisati. To je pa res popolnoma zdeprimirana, nesrečna žrtva nekega nasilja. Poza tega telesa nema ničesa veselega, erotičnega, to je samo jad, beda, kot bi rekli v drugih jezikih, ženska situacija, ki se ni uspela osvoboditi patriarhata, čeprav je tako v nekem trenutku izgledalo. Torej, njegova zmaga brez kril je res brez kril. Ampak ne zato, da bi ostala, zaradi tega, ker so jo krila odsekali. Tragična podoba lahko bi bila kakšnakoli junakinja antičnih dram, vsekakor nekdo, ki trpi. In trpljenje se vidi na tem telesu, sledovi trpljenja so povsod. Čeprav gre za lepo žensko telo, za zapeljivo žensko telo, nič od tega se ne vidi na tem telesu. Torej, Meštrovićeva podoba, Meštrovićev dialog z antiko je nekako šel v to smer. Antika nam predstavlja idealna telesa in nekateri
oziroma mnogi Evropejci so bili naklonjeni temu, da v antiki vidijo te perfektne oblike in da tudi za perfektnimi oblikami zamišljajo perfektno družbo, perfektne odnose, perfektne ženske, vse seveda v okviru patriarhata. Meštrović ni imel pripombo, da je to laž, ampak je samo dodal zgodovino, ki je do žensk, predvsem do žensk, bila izjemno kruta in je upeljala popolnoma nesprejemljive oblike cenzure in nasilja nad ženskim telesom. Torej, zgodovina erotičnosti je zgodovina pravzaprav nasilja, ki narašča in ki vse bolj okupira telo. In telo na to odgovarja, telo perfektno telo, tako kot je bilo antično telo, odgovarja s tem, s pozami in izrazi in simboli in jasnimi znaki, kot je recimo dani rok, da pravzaprav ni orodja obrambe, razen, če se ne zgodi nekaj, kar naj bi vrnilo tisti optimizem preteklosti. Tisto erotičnost preteklosti, ki bi lahko pomagala v konstruiranju nove države. Ivan Meštrović je torej bil tako močan predstavnik jugoslovanskega gibanja, da so ga kot takšnega angažirali za različne projekte. In en od najbolj slavnih projektov, v katerih je sodeloval, nažalost je ostankov sledov materialnih pričanj zelo malo. To je bila razstava v Rimu 1911. leta. Za razstavo v Rimu je država, ki še ni obstajala, ampak so obstajali njeni intelektualni predstavniki, torej Jugoslavija, imela svoj paviljon. In ta paviljon je bil posvečen nekem mitu, ki bi se nanašal na novo državo. Ti različni Slovani in neslovani na Dunaju so izbrali kosovski mit, ki naj bi simboliziral novo državo in novi odnos do preteklosti in nove vrednote te države. Kosovski tempelj, kakor ga je on imenoval, in on je, Meštrović je tudi pozneje v poznih 20. letih poskušal, da kosovski tempelj kot projekt malce spremeni, pa da ga poda novi jugoslovanski državi in tako naprej. Torej, je probal na različne načine, da na novo emancipira ta mit, ampak seveda ni uspelo, ker je med tem kosovski mit ukradla država. Oziroma srpska dinastija in ga popolnoma pervertirala, bi rekli, vse do naših časov, v katerih vidimo, kaj se je zgodilo s tem mitom. Ideja te skupine, katere je misli v podobah izražal Meštrović, je bila ta, da je kosovski mit nekakšen proces osvobajanja, v katerem se kažejo najboljši elementi bodočega socialističnega kolektivizma. In junaki v takšnem projektu ne smejo biti monolitni junaki, ne smejo biti heroji. Nasprotno, morajo imeti svoje slabosti, morajo imeti svoje psihične težave, morajo imeti svoje komplekse, freudovske komplekse, morajo imeti svojo malce nejasno identiteto in tako naprej. Tako po pričanju je bilo veliko slikarjev in veliko umetnikov, ki so na to razstavo prinesli recimo podobe Lazarja, ki je nekdo, ki premišljuje, ki je v dvomih, kar ne odgovarja seveda podoba kojevski poeziji. Potem pa drugi junaki, Miloš Obilić, ki ga je pozneje v drugem predavanju bomo videli to, kako ga je Meštrović oblikoval kot nekoga, ki se zaveda svoje usode, ki se zaveda svoje smrti in hrli naprej v svojo smrt. Torej, dobili smo, zdi se mi po teh pričanjih, ki sem jih brala, dobili smo tempelj, v katerem so sami psihični bolniki, ki hočejo nekaj narediti kot svojo državo. Torej, ideja je seveda v tem, da nimamo stereotipov. Meštrović ni hotel stereotipe, drugi Jugoslovani niso hoteli stereotipova, niso hoteli, da imajo samo junaki in junakinje, hoteli so imeti
permanentno turbulenco v mentalnih stanjih, hoteli so imeti dvome, hoteli so imeti manije, hoteli so imeti komplekse. Vse to so hoteli imeti v bodoči državi, v kateri realno bi jih seveda imeli. Ni nobenega dvoma. Torej, ta ideja, da se realnost utopizira, bi rekli, na določen način, je bila pravzaprav genialna in je čista škoda, da od tega ni ostalo nič. Od te rimske razstave, ki ni imela dobro situacijo, bila je epidemija kolere, veliko ljudi sploh ni šlo, ni bilo nekega velikega zaslužka, samo ena stavba je ohranjena. In še danes obstaja, to je britanska šola v Rimu. To se danes lahko vidi. Ostalo je enostavno izginilo. Imamo nekaj fotografij, nekaj načrtov in nekaj spominov ljudi, ki so to odkrili. Torej, Meštrović je v svojem aktivizmu hotel prikazati pravzaprav novega državljana Jugoslavije. Ne samo novo državo, ampak novega državljana, ki svojimi miti obravnava z ogromno dozo kritičnosti, ki se ne naslanja na epsko tradicijo, ki ga ni briga, kako bodo reagirali višji sloji, ki ga ne zanima, kako bo reagirala cerkev, a reagirala je grozno. Torej, vse to je bil projekt, ki nažalost se razpadal v nekaj dni, ko je po Prvi svetovni vojni Jugoslavija postala monarhija s srbsko dinastijo. To je večino teh ljudi enostavno odpeljalo, odpihnilo ali pa v akademske srednje, ali pa v druge države, ali pa so se povlekli, nekateri pa seveda so tudi umrli v Prvi svetovni vojni. Torej, ta projekt je propadal. Za nas bi bilo od ogromnega značaja, da trasiramo prav ta odnos Meštrovića z ene strani do antike, do zgodovine, bi rekli, ljubezni in erotičnosti, in na drugi strani pa njegov aktivizem na instalaciji nove erotičnosti, nove identitete, novega državljana, ki seveda nažalost ni uspel. On je nadaljeval svoje delo v Ameriki, deloma je bil znan v Jugoslaviji med dvema vojnama in imel veliko tako imenovanih državnih projektov. In ti državni projekti kot zmeraj seveda niso, čeprav so monumentalni, ne morejo izražati idej, ki so zoperstavljene države, kateri so nastale. Tako da je njegov spomenik na Avali pri Beogradu, njegove v Cavtatu, tista grobnica družine, potem pa tudi druge skulpture, ki jih je delal za Američane, za Jugoslovane. Torej, vse je popolnoma spremenilo kontekst. In Meštrović je zelo, zelo redko v svojem obdobju med dvema vojnama, pravzaprav se ni nikoli vrnil svojim ekspresionističnim ženskam, ni se nikoli vrnil eroticizmu in zgodovini erotičnosti in ni se nikoli vrnil temam ironiji, ki jo beremo v skulpturi Lavkov današnjega časa. Torej, to so vse elementi, ki govorijo o tem, da se je Meštrović, tako kot mnogi drugi, poskušal deloma prilagoditi novi situaciji, ampak ne bog ve kako uspešno, čeprav so monumentalni spomeniki. Torej, Meštrović se je izgubil v tem obdobju in je neka tendenca se pojavila, ki je posebej vidljiva na spomeniku na Avali, pri spomeniku na Avali, in to je, da njegove ženske postajajo bolj stare, in pa bolj materinske. Ni več tiste izrazite erotike. Ženske sicer še zmeraj so tiste, ki hranijo spomin in nekaj še koliko toliko erotične skulptur je povezano z spominom, žensko telo, ki se spominja, ampak v krču. Veliko več je mater, dinarskih mater, balkanskih mater, veliko več je kariatid. To so tiste, ki držijo nekaj, nek kolektiv, neko idejo, neko strukturo na svojih glavah, nosijo nekaj, ne? Torej je monumentalnost teh figur v veliki meri izgubila erotičnost njegovih zgodnjih skulptur
in je pravzaprav vse erotično, ki je delal v tem času, postalo veliko bolj intimno, veliko bolj vezano za njegov atelje in veliko manj za njegovo delo v javnosti. Te kariatida je fenomen, že spet njegov dialog z antiko, ampak zdaj v drugem kontekstu. Kariatide so, kot veste, bile figure, še zmeraj jih lahko vidite, na Erektejonu na Akropoli. Torej, to je mešani tempelj, posvečen Ateni in Poseidonu v isti stavbi z različnimi aspekti, tempeljski z različnimi fasadami. Ena od fasad so te ženske, ki v elegantnem enem polkoraku stopajo naprej, kot da so v nekakšnem plesu, v nekem kolu in nosijo na glavi celo konstrukcijo stavbe. Odkot kariatide in kaj pomenijo? To je nek obskurni mit, ki je povezan z Karijo na južnem Peloponezu. Karija je Orehovica. To je pravo ime tega konca, v katerem ženske niso hotele opravljati Dionisovih ritualov in zaradi tega so kaznovane, potem jih je Artemida še kaznovala, vsekakor so znorele. Druga zgodba govori o zgodovinskem dogodku, da so Atenci iz tega konca dovlekli sužnje iz Karije in so vsi občudovali te mogočne ženske, ko so prišle kot sužnje v Atene. Torej, miti so zmešani, ne vemo točno, ampak vsekakor to so neke osnove, torej to so ženske, ki so očitno žrtve nasilja in ki se obnašajo tako pod določeno silo, ki jih goni, da se tako obnašajo, da hodijo in tako naprej. Torej, to so nekakšni roboti pravzaprav. Tisto, kar je kariatide doletelo v samem mestu Atene, je bilo grozljivo, moram priznati, to sem videla. V 70-ih letih, konec 70-ih let, so vse te kariatide popolnoma bile uničene od smoga. Tako da so obrazi, kamniti obrazi so bili res popolnoma, kot da bi imeli neko grozno bolezen, tako so izgledali. Uničil jih je smog, posebej obraze. In potem so jih zamenjali, ena še obstaja v tem Akropolskem muzeju, da se vidi, kaj je smog naredil kamnu, ostale pa so zamenjali s plastično maso in so gor na templu še zmeraj. Koliko bodo zdržali, je drugo vprašanje. Ampak vsekakor je to simbolna zgodovina teh kipov ženske izjemna, ker so res doživeli smrt od okolja, ki jih je uničilo. Torej, kariatide so postale v drugi fazi, v bolj zreli fazi Meštrovićevega dela zelo, zelo priljubljena figura. In ta položaj sužnje, ki nosi težo, ki nosi državo, ki nosi vse, je seveda logično se potem pojavi kot figura matere, ki nosi vse. Ni več erotike, to sem že rekla, ni več te razbudljive situacije, zapeljivosti, nič takega, ni izrazitega trpljenja, ampak je nekakšnega ponosnega, bi rekli, dostojnega trpljenja, trpljenja, ki ne kaže na mučenje telesa, ampak na drugi strani kaže izgubljanje svobodne ženske. In tudi v skulpturi svoje matere, o kateri bomo posebej govorili, je ta tendenca popolnoma jasna. Torej, Meštrović je v vsem, kar se je zgodilo, grozote Prve svetovne vojne, nove pravice in novo telo žensk in seveda propad utopije Jugoslavije, vse to je delovalo in on se je pravzaprav znašel samo med materami. Trpečimi materami, ki mirno prenašajo svojo usodo. Kar je seveda določen padec, moramo reči. Posebej je to določen padec v primerjavi s tisto izjemno erotizirano in fantastično fazo dialoga z antiko. Torej, Meštrović je postal popolnoma, vedel je, da je svoboda zgubljena, tisti ideal svobode. Bilo mu je jasno, da so ženske največ izgubile, ampak se je prilagodil novi državni ideologiji in poskušal nekaj doseči s podobo te
ženski, ki nosi vse na svojih plečih. Torej, ideja Meštrovićeva, kot vidite, se je pravzaprav spremenila, ideja ženskega, ideja erotičnega, ideja erotične preteklosti, ideja spreminjanja, tudi tisti sloj freudovskih idej, vse se je to spremenilo v tisti drugi fazi, v kateri je, verjamem, Meštrović imel nekakšno idejo o tem, da se je treba prilagoditi državi, kakšna koli je. To vidimo pozneje tudi v tem, da je v svojem testamentu zahteval, da večina njegovih skulptur, ki jih je naredil v Ameriki, da jih vrnejo Jugoslaviji. Čeprav je bil izrazito nenaklonjen komunizmu, čeprav je samo enkrat obiskal Jugoslavijo, čeprav je bil prijatelj Stepinca, in prijatelj Stepinca v tem smislu, da mu je Stepinc res ne samo njemu, ampak tudi drugim ljudem pomagal, da pobegnejo iz NDH, iz Hrvaške, in on je to naredil, pobegal v Ameriko. Torej je bil nenaklonjen enostavno novemu režimu, ampak je na koncu vse svoje skulpture dal nazaj, tako je recimo Jugoslavija dobila njegovega Njegoša, ki je še danes na Lovčenu, in veste, da je od konca 70-ih let pa vse med jugoslovansko vojno potekal nacionalistični impuls, pravzaprav pravo gibanje, da se skulptura Njegoša umakne z Lovčena, kar je Ivan Meštrović Hrvat. Iste ideje so se pojavile v Beogradu, ker Beograd je obeležen danes z veliko skulpturo zmagovalca Meštrovićevega, ki stoji na tistem platoju na Kalemegdanu in ga res prvo vidite, ko prihajate iz Panonije v Beograd. In ta skulptura je tudi doživela svojo zgodovino. Zanimiv detajl je bil, da ko so ga postavili med vojnami, je nekaj ženskih društev srpskih zahtevalo, da ga uklonijo zaradi izrazitih genitalij. Pozneje pa so nacionalisti zahtevali, da ga uklonijo zaradi tega, ker ga je naredil Hrvat. Torej, Meštrović, kot vidite, ni imel veliko sreče v svojih opredelitvah, ampak meni je bilo pomembno, da tukaj pokažemo, kako je njegova prva faza, polna dialoga z antiko, kako je naklonjen ženskam, kako je njegov dialog vključil tudi ekspresionistično močno žensko. Samo en detajl, v romanu Grk Zorba Nikosa Kazancakisa, ta kretska vdova, v katero se Anglež junak zaljubi, ima erotične snove junak in v erotičnih sanjah se pojavi ta ženska kot ogromna kamnita skulptura. In on v njeno telo penetrira skozi palec na nogi. Torej, ona je tako ogromna, tako neobvladljiva, da samo na najmanjši možni vhod lahko pride. Torej, vsekakor, v romanu seveda njo morajo ubiti, ker je preveč nevarna svojo zapeljivostjo. Torej, v tej prvi fazi je Meštrović pravzaprav na izjemno široki fronti napadal krščanstvo, cenzure, nasilje, spolno definiranost, družino, vrednote tako imenovane buržujske, zahteval je revolucijo, zahteval je novo državo, zahteval je socializem, enakost, bil je feminist, tako kot so bili vsi na Dunaju, to je bila obveznost, nekakšna družbena za intelektualce v tem času, zahteval je ogromno, bogato ozadje, v zgodovinsko ozadje, narativno ozadje, v katero bomo umestili novo državo. Seveda nič od tega ni uspelo. In od samega njegovega programa ni veliko ostalo. Posebej to stališče do ženskega telesa dvomno in je adaptirano novi državi in malce nervira cela ta gomila žensk, ki nosijo težo sveta na svoji glavi in so sužnji in so matere. Ampak, če nič drugega, je ta prva faza pokazala, da pravzaprav, ko se konstruira nova družba, da je vprašanje erotičnosti in ljubezni nujno. In to se tudi zgodilo v oktobrski revoluciji,
je vprašanje ljubezni, svobodne ljubezni in drugačne nove zakonske zveze in ženskih pravic bilo ključno za začetek revolucije. To se je debatiralo od samega začetka, zakonodaja je to sprejela dokaj zgodaj in ljubezen je res postala konstitutivni del nove države. Seveda ta situacija ni dolgo časa trajala. Zelo hitro, tako kot vseh revolucijah, ki jih poznamo iz svetovne zgodovine, so moški zapustili ženske in pozabili na zasluge in že spet organizirali patriarhat v starih ali novih oblikah. To je popolnoma vseeno, kar se patriarhat prilagaja vsaki ideologiji, vsaki ideji države, vsaki strukturi države. Ampak ostaja to, da je Meštrović pokazal, tako kot mnogi drugi znanstveniki, umetniki, pisatelji, ki so doživeli Dunaj pred Prvo svetovno vojno, je on dosti jasno pokazal, da je vprašanje ljubezni ključno vprašanje za državljana. Ali se vam zdi, da danes nekdo, ki bi povedal, da je vprašanje ljubezni izjemno pomembno za državljana, lahko šel čez vse tabuje, cenzure, prepovedi in agresivno nasilje te družbe? Seveda ne. Tako da, ko mislimo o tem, kako je ljubezen konstituent države in konstituent državljana, potem pa moramo misliti na to, da je Slovenija danes polna gibanj in posameznikov in tudi ljudeh na visokih pozicijah, ki na vsak način hočejo preprečiti, da ljubezen postane resna tema državljanskega izobraževanja. In to je izjemno nevarno, ker to pravzaprav takoj kot nekakšna epidemija se širi na vprašanje človekovih pravic, na vprašanje svobode, na vprašanje uvajanja novih cenzur, tabujev, prepovedi in tako naprej in tako naprej. Torej, po mojem globokem prepričanju so takšna gibanja enako nevarna kot neonaci gibanja, ki se tudi pojavljajo. Torej, Meštrović je skupino svojih prijateljev zelo dobro predvidel, kaj je pomembno v družbi in ko premišljujete o tem, katera revolucija, razen oktobarske seveda v zgodnji fazi, katera revolucija je ves čas premišljevala o ljubezni kot konstituentu državljanskega obnašanja in socialne strukture. Samo ena, ki jo poznamo iz naše zgodovine, in to je 68. leto. Torej, tisto plešimo, dolge lasje in marihuana in glasba in vse ostalo sploh ni tako neresno, kot se nam zdi na prvi pogled. In bi bilo zelo potrebno, da v letu, ki je 50 leto po dogodkih, bilo bi zelo, zelo pametno, da se ta zadeva premisli še enkrat. Da vidimo, kaj je bilo na tem, da vidimo, kakšni rezultati so. Rezultati so na naših telesih. Mi se po 68. letu drugače obleke imamo. Pričeske so popolnoma drugačne. Obnašanje do lasišča je drugače. Vidimo svoje telo drugače. Uporabljamo kontracepcijska sredstva. Mislimo o hrani drugače, mislimo o glasbi drugače. Vegetarijanstvo se je razširilo po 68. letu, po celem svetu, celem zahodnem svetu. Nehali smo jesti, posebej Američani so nehali jesti konzerve. Ne bi verjeli, ampak v ameriški folklori 60. let, 50. in 60. let bilo je pomembno jesti konzerve, kar so higienske. Vse se je spremenilo po 68. letu. Mi se ljubimo drugače po 68. letu. Mi doživljamo svoje fizične spremembe drugače po 68. letu. In to ni samo oboževanje mladosti, ampak je tudi spoštovanje starosti. Torej, vse se je spremenilo po 68. letu in mnogi umetniki so nam to, že 50 let nam govorijo o tem, da se je nekaj spremenilo in da moramo to ohraniti. Meštrović nam, ko analiziramo njegovo zgodnjo fazo, pravzaprav kaže, da so se takšne spremembe dogajale tudi prej, da so mnogi mislili o državljanu kot viru ljubezni in kot formalni obliki človeškega obnašanja, ki je zelo pomembna za državo.
In v naslednjih predavanjih bomo nekako od Meštrovića pa tudi nazaj izvlekli linijo ljudi, avtorjev, umetnikov, ki so o tem premišljevali tudi prej in tudi pozneje. In en od njih je avtor, ki ga omenjam v naslednjem predavanju, to je Rétif de la Bretonne, manj znan evropski francoski pisatelj, pornograf, ampak ne kot Marquis de Sade, malce drugačen. In ta Rétif de la Bretonne je imel knjige, ki jih nihče ni resno jemal pravzaprav v novejših časih. Ena od teh knjig govori, da obstaja nekaj, kar bi imenovali evropska ljubezen. Pazite, to je trenutek, v katerem je Francija šele revolucionarna država, ni nobenega znaka, da bi se Evropa kdarkoli pojavila kot enota, nič takega. In on govori o tem, da Evropejci kot državljani morajo imeti določeno skupno obnašanje v ljubezni, ki bo omogočilo srečno življenje v Evropi. In tega zgodnjega evropskega mislilca, proevropskega mislilca, seveda nihče danes ne citira, kar po mojem globokem prepričanju birokracije Evropske skupnosti nihče ne bere, posebej avtorje 18. stoletja. Vsekakor, tisto, kar mi imamo od Meštrovića, je utopična vera v socializem, enakost spolov, svobodo ljubezni, svoboda izbora, in to so elementi, ki še kako jih moramo na novo debatirati, videti njihove oblike in jih izkoriščati v politiki danes. Torej, Meštrović niti najmanj ni zgodovinska pojava, čeprav se je ukvarjal z zgodovinskostjo ljubezni, ampak je nekdo, ki je izjemno pomemben za našo današnjo družbo. Zaradi tega bomo nadaljevali v naslednjih predavanjih o tem, kako se obnaša do Evrope, kako se obnaša do politike, kaj je videl v jugoslovanstvu in seveda končno, kaj je videl v Freudovi teoriji. Hvala.